Svoja bučo. Daj to na mir! Ivo, zažgi že! Samo da ne bi poškodovalo galeba. Kaj pa je to? Hej, kaj pa grmi? Sej vendar jasno. Vraga grmi. Najbrž so cariniki odkrili naše skladišče. Izpraznili so ga in razstrelili votlino. O, hudiča, kaj pa zdaj? Najprej tista sitnost po noči, zdaj pa še to. Obrni tako, da bomo pluli mimo, kako da smo na poti pristanišče. Tako blizu, da bomo videli, kaj se godi, vendar dovolj daleč, da se bodo mogli prestreči. Tako ne bi nas skrivali, še ne bomo imeli več. Neč ve kaj, obrni, kakor sem rekel. Ampak ti bomo kar pustili, da nam vse poberejo. Ti pa tiho, povedi Kanti in mu reci, ne bo pripravljen, da bo pognal stroj, če bo treba za samo čjo. Ti grem, Lorenzo. Prekleto, še zmerom nič ne razločim. Odmečimo drubiš, potem pa v morje z barko. Pomagaj, menda ne boš gledal. Jureta in Pera ni več. Kako naj se brez njih vrnemo domov? Če me moj oče čaka s palico, dobro, ampak kaj naj rečem Juretom očetu? Kaj hočeš s tem? Menda ne boš rekel, da smo mi krivi. Kdo pa, če ne mi? Fantje, porinimo ga lepo v morje, potem pa k tihotapski votlini, da naložimo zaboj in odplovemo.
Preiskali bomo vsako črto v tokoli, če se mista Pera in Jure rešila na katero izmed njih. In če bomo imeli srečo, bomo odpluli z njima vred mesto in predali tihotapsko blago policiji, da dobimo nagrado. Če pa ne bo sreče, bo Špotlej ostal tu vse večne čase in jokal. Nekaj je treba narediti, ne vidiš? Se sem rekel, Jure to oče. Zdaj nas ne čakalo več. Nekaj časa so nas čakali s palico. Potem so palico postavili v kot in prižgali svečo. Vihar je bil. Naši ljudje so vajeni smrti na morju. Vem, da sem jaz kriv. Tega ni nihče rekel. Tvoja zasluga bo, da se vse mi rešimo z tega otoka. Jaz sem vas pravil na Galeba in na morje. Vem. Ampak zdaj moram najti Pera in Jureta. In če bomo sedeli tu, jo ne bomo nikoli našli. Franjo, pomagaj nam poriniti Galeba v vodo. Pustite me na miru. Boš ostal tu? Brez Jureta in Pera ne grem domov. Rajši ostanem tu. Misliš, že meni lahko? Moj oče je osleparil očete, jaz sinove. Ivo, ne govori tako! Pusti me! Pusti me, ali pa te udarim. Bomo videli, kako me boš udaril. Prisežem vam, da bomo iskali Pera in Jureta noč in dan. In če ju ne bomo našli, me lahko odložite v prvem pristanišču in storite z barko, kar hočete. Mene ne boste ne vi, ne vaša vas nikoli več videli. Zdaj pa Galebo. Pazite! Bomo videli. Pazite, še enkrat. Ko, rup! Gre! Kakšna barka? Čigava? Kaj pa jaz vem? Kaj pa ljudje? Nekaj se jih mota okoli, nič ne morem razločiti. Kaj bomo pa zdaj? Okrog otoka, da nas ne bodo prezgodaj opazili. Ona dva sta se prebudila. Kaj naj zdaj z njima? Čudne stvari pripovedujeta. Še tega nam je bilo treba. Anti ima včasih res čudne popadke. Držijo spodaj. Si razumel? Razumem. Reci, Anti, ne ostavi motor. Kaj pa je? Ne vem, ali vidim prav ali ne, ampak po mojem so to nekakšni otroci. Ja, potem so brez skrbi. Potem je pa le res kar... Kaj veš, lahko da je kakšna pas. Saj so sami otroci. Kaj pa lepa. O teh sta pravila fanta, ki smo jih potegnili iz vode. Mi
Vidim, zbigam bojno silja za bojno sam, vidim, predlagate na barko. Fant, kaj ta zga, kaj? Ladja! Ladja! Fant, tiho tapci, pa puške imajo! Ivo! Ivo! Hodavci! Vse ogredo! Bežimo! Bežimo! Kam pa? Povrni skozi luknjo! Toliko se pa tudi ne moramo skriti. Kaj iščete tu, po balini? Po noči nas je trešil vihar na otok. Iskali smo vodo, pa smo našli tole votlino. Mislili smo, da so tihotapci... da je zapuščena. Hočem reči, da so tih otavci pozabili na te reči. Ste mislili? Poglej no. V čovn! Gremo v čovn! Vihar nas je vrgel na otok. Pojma nismo imeli v njem. Kako pa ne bi vedeli? Viharju se nismo mogli upirati. Pa dva tovariša smo zgubili po noči. Zdaj je jasno, kaj sta tista dva paglavca, ki smo jih potegnili iz vode. Kaj sta govorila o njihovem sinem galebu? Živa sta! Ti ste grešili! Pejo, Jurje! Tiho! Bomo še videli, kaj bo. Vrnite nam galeba in povejte, kam ne plavemo, da pridemo domov. Seveda, da nas izdate carinikom in policiji. Spravi jih pod krov, s onima dvema. Dava, mularija, kam, kam! No, daj moda. Zdaj pa še ti, še kaj imeli? Vse so nas ujeli, pa kaj to, da ste le vidva živa? Fanta, kako ste se rešila? Plavala sva. Kako? Vso noč? Ne, rešili so ne še po noči. Prijela sva se v trgane deske. Ko sva kričala in mahala, sva zagledala meteorja. Na srečo so ne opazili. Spustili so čovni in ne potegnili gor. Dali so nama jesti in pit, potem pa so ne zaprli sem. Zdaj nas imajo te barabe vse lepo na kupu. Pa še našega galeba imajo. Samo da smo spet skupaj. Vse drugo se bo še pokazalo. Nekako, iz ene težave pridemo v drugo. Tiho! Nič ne slišim. Psst, poglejte!
Fantje, ne smemo zdaj, da mu to jasno. Povedali bi v skrivališču na šiladi v nas. Po mojem je najbolje, da drinamo na morje in jih tam pomečemo v vodo. Vodno, vendar človeški. Šest ljudi na vesti. Ja, kaj ni dosti, da imamo že tista dva carinika? Kaj še ne boš nehal od tistih dveh carinikih? Že zdavne so ribe požrle. Nič ne pomaga, tako je. Sploh pa smo jo bili samo v brambi. Če ne bi mi nije, bi ona dva nas. Ante, ima bo že prižgal svečo, ko bomo imeli čas za to. Ubiti šest ljudi. Šest nedolžnih otrok. Ne in ne. Za vraga, potem na nas pa izdajo, če to hočeš. Nihče ni videl za to sjajno skrivališče. Zdaj pa? Zginiti morajo. Druge rešitve ni. Tudi njihovo jadračo bomo morali navrtati in potopiti, da zginejo vse sledi za njimi. Ja, kam se vam tako mudi? Kaj bi bolj žal za te pobaline kot za sebe, kaj? No prav, še ena rešitev je, da bo volk psihika zacela. Zginiti morajo, to jasno. Na drugi strani poznam človeka, ki jih bo prepeljal v Afriko. Da si ponoril, se to je še hujše kot smrt. Zdaj mi je pa dosti. Glasujmo. Afrika ali morje? Afrika. Končano. Zdaj pa na delo. Fjante ostaneš na straži, v dobri uri bomo pravili. Če opaziš kakšno ladjo, nas opozori strelom z puške. Motor pa ne teče za vsak primer, če bi jo morali potegniti. Kaj pa je? Ustrašil sem se, da me bo kdo videl. Ej, Fjante, mir! Nobenih neumnosti. Dosti mi je tih sitnosti z vami. Zdaj,
Ми знамо туди стрелят! Рабите го, тапчке! Пусти то! Найбърж, цариники! Худича, потем Лоренцо не би веслал за ними. Ушли со! Чакай, худич! Те ще добим! Več smo ga vrgli na glavo. Je še prav, da je nezavesti. Sama se lahko pošteno zvezala. Fen, to je ladja, kaj? Ko bi le vedeli, kam ne plovemo. In do obale, a ne? To že? Samo do katere? Sever. Kakorkoli že, naša obala je na severu. Razumem, kapitan. Zaliv, kapitan. Velik zaliv. Le, kje smo? Preučili bomo ob tem otoku. Ne upam si še enkrat po noči na morje. Daj mu okladek, prej se bo zavedal. A če se ne bo? Jutri bomo že v pristanišču. A peljali ga bomo k zdravniku. Te, ko so nas hodili, se ubit. Človek je, pa če tudi slab človek. Pokličita me, ko se zbudi. Kapitan, dva bo sta stražila po dve uri, drugi bojo lahko spali. Prva straža, Franjo in jaz. Razumela, kapitan. Kaj bo kaj jutri? Jutri? Jutri bo lep dan. Lepo bo pljula naša nova ladja.